Frekvenca X. Radijski laboratorij na valovih znanosti. Trenutno se nahajamo v Ljutomeru in sicer v ta največjih rastlinjakih v Sloveniji za pridelavo solat, ki štejejo že skoraj slabe 4 hektare, ker se prideluje solata skozi vso leto, torej od 1. januara do 31. decembra brez prestanka. Pozdravljeni v seriji Frekvence X Kmetijstvo prihodnosti. Tole uvodno oglašanje smo posneli med dobesedno več 100 000 glavami solate. Z Nežo Borkovic sva bila v enem najmodernejših rastlinjakov v Sloveniji, v okolici Ljutomera, kjer zeleno solato, pa tudi špinačo, peteršilj in začimbnice pridelujejo s hidroponskim načinom. Neža se nam tokrat v studiu žal ne more pridružiti, zadržujejo jo virusi, je pa z nami strokovni sodelavec pri seriji, dr. Blaž Geremšek z Kmetijskega inštituta Slovenije, ki bi bil nad rastlinjakom gotovo navdušen. Blaž, pozdravljeni. Lep pozdrav. Zakaj sem izpostavil, da bi bili tudi vi navdušeni nad rastlinjakom? Kot vem, ste se veliko ukvarjali s hidroponiko in jo raziskovali na različne načine. O čem torej govorimo, ko govorimo o hidroponiki? Pri hidroponiki vedno govorimo o netalnem načinu gojenja. Se pravi, da rastline, ki jih gojimo, ne rasejo v tleh, ampak v neki bazi oziroma v nekem substratu. In to je tisto poanta sama hidroponika, ki pa ima ogromno potem izpeljank. Torej, za predelovanje katerih vrst pa je hidroponičen način v bistvu najbolj primeren? Zdaj, nekako si predstavljam, da krompirja najbrž ne moremo gojiti na tak način. Načeloma je hidroponika primerna za večinoma rastlin. Tudi za krompir. Imamo tudi hidroponiko, aeroponika, na podlagi katere lahko pridelujemo tudi krompir in pa gomolje in se v svetu to tudi uporablja. Lahko pa tudi trajne nasade. Na Japonskem, ko sem bil, sem videl tudi različne sadne vrste, ki so bile gojene na način hidroponike. Ampak mi pa največ uporabljamo za katere vrste zelenjave? Ja, mi pa imamo tudi za zelenjave. V Sloveniji pa v Evropi najbolj za solatnice, paradižnik, kumare, jajčevce in pa podobne rastlinske vrste. No, pa poglejmo, na kakšen način 10 000 glav solat uspeva v Ljutomeru. Rastlinjaki so v različnih delih sveta, sploh v južni Španiji in na Nizozemskem, sprožili kmetijsko revolucijo in zaradi števila in obsega dodobra preoblikovali tudi podobo pokrajine. V Sloveniji tako velikih površin rastlinjaki še ne pokrivajo, tudi niso zbrani v eni sami pokrajini, ampak to ne pomeni, da tehnološko kakorkoli zaostajajo. V osrčju Prlekije podjetje Pan Organics na hidroponski način goji solatnice. Vodja prodaje Niko Miholič v nadzorni sobi najprej opozori, da razmere v rastlinjakih nadzorujejo in spreminjajo kar nadaljavo. Na ekranih opazujemo podatke o temperaturi zraka, vlagi, vodi in stanju rastlin. Zato se reče, da je to pridelava v kontrolirani atmosferi. Ne? Se pravi, imate prek tega ekrana nadzor na čisto samo. Tako. Ob vstopu v rastlinjak, natančneje plastenjak, saj ga pokriva plastična folija, naj ju je najprej presenetila nadvse prijetna temperatura, nato pa še več tisoč glava množica glavnatih solat. Ok. To pa so prostranstva solat. Ja. Wow. Od semena do odrasle rastline v podjetju Pan Organics se torej držijo načela, da sadike v kalilnici vsakodnevno pripravljajo sami. Te po dobrih 40 dneh namakanja, gojenja in nadzorovanja rasti zauzamajo obliko solate, ki jo lahko kupimo v vsaki trgovini z živili. Solata tukaj najboljše uspeva v eni določeni vlagi, se pravi govorimo tam med 70-80% vlage. Govorimo o temperaturi, ki je najboljše med 15-25 stopinj in seveda, da je zaprto, da res ne spuščamo vseh živalic zraven, ki lahko seveda solato kako drugače uničuje, od gosenic do uši, do vseh drugih insektov. Teda gre za predvsem za vlago, za temperaturo in seveda, da ima dovolj sončnih dni. Trudijo se torej, da bi bilo solatam v njihovih prostorih kar se da prijetno, ves čas zmislijo tudi na okoljske posledice take pridelave. Ker je pri hidroponskem načinu gojenja bistveno, da se vsaka solata razširi in hkrati ohrani svoj koreninski sistem, so včasih vsako glavo gojili v svojem plastičnem lončku. Danes ugotavljajo, da lahko enako dober produkt ustvarijo tudi brez odpada. Smo potem znotraj hiše ugotovili, da lahko tudi na ta sistem delamo, se izognemo dodatni plastiki in potem
ko so sadike tako že razvite in imajo tako razvejan koreninski sistem, so pripravljene, da se prenesejo na production area oziroma na produkcijsko linijo. Ki je sestavljena iz približno 900 tih žlebov, v vsakem izmed njih pa svoje mesto dobi nekaj več kot 30 sadik. Ta sistem se imenuje Moving Gutter System oziroma sistem premičnih žlebov. To so žlebovi, kot vidite, vsak je za sebe. Na začetku so zelo skupaj, da dobiš čim več sadik na malem prostoru. Bolj kot se sistem giblje proti koncu, proti oni strani, bolj gredo ti žlebovi narazen, da ima solata prostor za rast, da lahko rase v širino. Tako lahko že ob hitrem sprehodu vzdolž linije opazujemo razvoj nekaj centimetrske sadike v solato prodajne velikosti. Sistem so strokovnjaki neprestano izboljševali. Stari hidroponični sistemi so delovali, da si ti imel zelo velike bazene z tisoče, tisoče litri vode in potem so taki stiropori plavali gor. To je povzročilo ogromno dodatni bolezni tudi v sami vodi, kjer si se težko znebil. Poleg tega še je bil problem, ker je ta voda tudi prispevala k dosti večji vlagi. No, ta sistem pa malo drugačen. Kot vidite, vsaka solata ima svojo luknico in 10 do 15 krat na dan tukaj skozi teče voda, se pravi se namaka skupaj z gnojili. Koreninice vzamejo koliko rabijo, ostala voda pa gre pod enim naklonom v recirkulacijo. Zato se to imenuje recirkulacijski sistem, ker dejansko sistem privarčuje 95% vode. Ta sistem tudi nima odpadnih voda, se pravi mi potem to vodo, ki je mešana z gnojili, ne spuščamo v kanalizacijo ali pa v odpadne vode, ampak kroži znotraj sistema in dejansko potem tam, ki smo bili prej, so različni štirje filtri, kjer je to vodo potem prefiltrirajo, zato je ta sistem zelo naravi prijazen. En hektar pridelave v tovrstnem sistemi je enakovreden 10 hektarjem na zunanjih površinah na njivi. Po donosu in po številkah v sadikah, je prepričan Niko Miholič. V rastlinjakih pa imajo pridelovalci še eno dodatno moč, ki se za koristno izkaže predvsem v zimskih mesecih. Umetno lahko podaljšajo dan. Tukaj vidite potem lučke, tam na začetku vidite LED luči, tu so HPS luči, s katerimi osvetljujemo še posebej v zimskih dneh in takrat, ko je dan zelo kratek, da podaljšamo dan in da solata raste tudi skozi zimo. Plus tega, te cevi, ki jih vidite, gre za ogrevalne cevi, kjer ogrevamo preko lesnih sekancov, se pravi preko lesne biomase, da potem tudi zdržujemo nekje med 10 do 17 stopinj skozi zimo. Kar omogoča pridelavo sveže solate tudi, da nima v času božičnih večeri in silvestrovanja. Rasno obdobje se takrat sicer nekoliko podaljša. Kakšna pa je ta doba zdaj? Koliko časa raste solata v sredini aprila? Tu bi jaz rekel, da smo zdaj, glede na to, da je zima tam, ne vem, kje je listek, tu je rasna doba bila okoli 45 dni. 45. Ja, sprej 45 dni nazaj se je delalo na sejalnici pa kalkalnici. Solata je čista. Probe. Hvala. Je odlična solata. A se kdaj provošte za malce odkole eno solatko? Ja vzem solato skoraj vsaki dan. Odlično. In katere vrste zelenjave bi poleg solatnic in zelišč še lahko gojili v podobnem sistemu? V točno takšnem sistemu bi težko še kaj drugega, je primeren za to vrstno zelenjavo. Vsi pa poznamo seveda naše kolege iz Prekmurja, Paradajzer je Lušt, oni so prvi, ki so predstavili ta sistem, ki pa je drugačen. Je tudi hidroponski sistem, se pravi je hidrokultura, ampak je drugačen. Njihov sistem je za paradižnik, njihov sistem je tudi za kumare, mislim, da se jajčevec na to vrstni sistemi lahko dela, plus paprika je nekaj takšnega podobnega. Tam, tisti sistemi so za tiste zelenjave. Ena bistvenih prednosti rastlinjakov je, da so veliko bolj odporni na vse pogostejše vremenske ekstreme kot klasični načini pridelovanja. Če pridelka marca ne uniči suša, aprila ali maja nastopi zmrzav. Na to je običajno na vrsti še izjemno vroč in suh junij, pa nevihten julij s točo in tako naprej. Moderni rastlinjaki s kontrolirano atmosfero se takšnemu vremenu še najbolje upirajo. Klasična pridelava. Ko govorimo o pridelavi na zunanjih površinah, kjer so solate izpostavljene toči, suši, dežu, vetru, ne vem vsemu čemu, je seveda na koncu odpad veliko večji, kot pa je tukaj. Tu je zaprto, tu vidite, tu odpada ni. Poglejte, koliko vidimo kakšnih rjavih listov ali pa kaj. Mi govorimo o nekih 4 do 5% odpada na celoten hektar. Na zunanjih pridelavah govorimo o 40-50%.
Če bi mi želeli, da postane Slovenija popolnoma samooskrbna, neodvisna od Italije, neodvisna od Španije, celo leto zgolj slovenska zelenjava, ne rabimo več kot 100 hektarov pokritih rastlinjakov. To v bistvu ni nič. Vi pa morate znati, da tu, ko se boste okoli vozili, ima vsak malo večji kmet, ima ziher 100 hektarov v lastništvu, kjer gor prideluje koruzo ali pa pšenico. Nič narobe s tem, ampak pač toliko, da vemo, o čem se pogovarjamo. 100 hektarov je za Slovenijo ni nič. Seveda pa je za vzdrževanje takšnih sistemov potrebnega veliko znanja in izkušenj. Nam je trebalo več let, da smo dejansko sistem se naučili z njim delati, ker najlažje, pod narekovaji najlažje, da se razume, je dobi denar, ga zgraditi in potem ga imaš. Ampak najtežje delo, največji izziv je ga obvladovati. Pri solatnem poslu je tako ključnega pomena spremljanje ciklov. Če te skrajšanje rastne dobe preseneti in če v prodajnem smislu nisi pripravljen, se bo produkcija z 1000 kosov na dan povečala na 1500, potem solata ob neprodaji ne bo več imela prostora v žlebu in bo posledično zgnila. Ko se to zgodi, se lahko zgodi domino efekt in lahko zgubiš celo linijo solat. Jer če tukaj rečemo cela linija, to pomeni 30 tisoč glav solat. Ja, pa tu je nekje enako vredno tudi tej cifri v evrih. Ne? Tudi zato si pri načrtovanju sajenja in gojenja že pomagajo z umetno inteligenco. Ker bi radi, da seveda umetna inteligenca na podlagi podatkov iz preteklih let lahko opozori, kaj se bo dogajalo v določenem obdobju, v določenem mesecu. Kdaj so recimo tisti skoki v naročili. Zdaj vemo, vedno ko so prazniki, vedno ko je velika noč, ko je božič, ko je december, to se prodaja poveča za strmo poveča. Prodaja pa je samo en vidik. Informacijska tehnologija lahko pomaga tudi agronomom. Recimo umetna inteligenca lahko tudi preko z tehnološkega vidika ti vnaprej pove, kdaj so bili na podlagi preteklih let, kdaj so bile večji napadi uši, kdaj se je pojavljala bolezen botritis in podobno. Ne? Spravi, da te opozori vnaprej, kdaj so tista obdobja, on to izračuna, pove približno na podlagi prejšnjih izračuna, kdaj to v prihodnosti se lahko zgodi in je potem tudi tehnologu agronomu veliko lažje. To so sistemi za prihodnost. Umetna inteligenca torej tudi v Sloveniji že skrbi za dobro počutje solat in seveda tudi njihovih uživalcev. Dr. Geremšek, to je bil sprehod po enem najmodernejših rastlinjakov v Sloveniji. Kaj pa optimizacija bolj tradicionalnih načinov pridelave? So nam na voljo kakšna orodja ali pa tehnologija, s katero bi lahko zmanjšali porabo vode, gnojil in pesticidov pri gojenju rastlin na tleh? Absolutno, to je tudi tisto, s katerimi stvarimi se mi na inštitutu ukvarjamo, se pravi sodobnejše tehnologije pridelave, na podlagi katerih želimo zmanjšati uporabo vseh inputov, kot ste jih navedli, in poseben podarek imamo pri optimizaciji porabe vode, se pravi, to so različni sistemi namakanja, ki so podprti z različno senzoriko in da res uporabljamo namakanje tam, ki je to potrebno in v tolikšni meri, kot je to potrebno in da ne pršimo na primer vode kar na pamet, ampak da je ciljno naravnana. Enako je pri uporabi z pesticidi in pa pri gnojenju oziroma založnem gnojenju in pa potem pri dognojevanju rastlin, ki jih gojimo v tleh. Se pravi, senzori nam povejo, kje moramo dovesti več vode in kje je potrebno dovesti pesticid, ne pa da škropimo oziroma zalivamo kar celo njivo. Ja, približno tako, se pravi, govorimo o nekem ciljnem nanosu, točno določenem in pa konstantnem nanosu. Pomembno je, da rastlina ne prihaja v stres, ne? Ampak to lahko zagotovimo na različne načine, a je to, da jo obvarujemo pred napadom bolezni in škodljivcev pravočasno, ko še to ni v taki fazi, da bi bila rastlina v stresu ali pa pri zalivanju oziroma namakanju rastlin. V Sloveniji je samooskrbnost sadjem 36%, zelenjava pa približno polovična. To pomeni, da smo tudi precej občutljivi na zunanje pretrese. Bi lahko z več rastlinjaki samopreskrbnost na teh področjih zelo izboljšali v Sloveniji? Absolutno, to imate seveda prav. Mi bi z rastlinjaki oziroma z zavarovanimi prostori lahko bistveno izboljšali samo oskrbo na način pri zelenjadnicah in pa tudi pri drugih rastlinah. Tako, če povzamemo tudi iz tujine,
svetega primer dobrih praks, to tudi vidimo in upam, da bomo v Sloveniji to tudi prepoznali in tudi suportirali strani našega resornega ministrstva. Ponekod po svetu je to postal tako prevladujoč način pridelave zelenjave, da ne zadosti le potrebam lokalnega prebivalstva, ampak praktično skoraj celih kontinentov. Zdaj le se odpravljamo v eno takih pokrajin na Nizozemsko. Frekvenca X. Nizozemska, torej majhna evropska država s 17 milijoni prebivalcev, je v nekaj desetletjih postala druga največja izvoznica prehranskih izdelkov na svetu, več jih izvažajo le Združene države Amerike. Postali so tudi veliki izvozniki živilske in kmetijske tehnologije, rastlinjaki pa tam pokrivajo kar 10 tisoč hektarjev kmetijskih površin. Dr. Žiga Malek na Svobodni univerzi v Amsterdamu preučuje rabo prsti in vpliv podnebnih sprememb na zemeljsko površje. Ker živi na Nizozemskem, mu intenzivni načini kmetovanja niso nič tujega. Kot pravi sam, je praktično obdan z rastlinjaki. Nizozemska je kot prvo znana predvsem kot ena največjih pridelovalk in izvoznic mesa in mlečnih izdelkov, seveda pa tudi zelenjave in pa cvetja. Ravno to zelenjavo cvetja se večino predeluje v rastlinjakih. In če kadarkoli kdo kdaj večer letel iz amsterdamskega letališča, je lahko videl to nepregledno svetlečo množico rastlinjakov, predvsem v Južni Holandiji. Mislim, da to je ena največjih strnih območij rastlinjakov na svetu, takoj za Južno Španijo. Simbol nizozemske zgodbe o hitrem razvoju kmetijstva je paradižnik. Danes jih na leto pridelajo kar milijon ton, čeprav tamkajšnje podnebje ni najbolj ugodno za njihovo pridelavo. Nizozemsko zelenjavo danes jemo po vsem kontinentu vse leto. S pomočjo rastlinjakov lahko nadzorujemo atmosfero, torej temperaturo, vlago, tudi škodljivce in gre za res neke pametne, danes predvsej visokotehnološke kmetijske površine. Ne? Nizozemska ima recimo največji donos paradižnikov na svetu, pridelujejo praktično vso možno zelenjavo in sadje in ne moramo več spogovoriti, da je to sezonsko, ker je na voljo neprestano. Predelajo pa veliko, kot sem že omenil, cvetja in tropskih rastlin, katere lahko izvažajo še dlje. A kljub vsem prednostim, ki jih prinašajo rastlinjaki, jih še vedno ne moremo označiti za rešilno bilko, ki bo kmetijstvo po vsem svetu popeljala v drugačno prihodnost. Imajo seveda tudi precej slabih plati, opozarja dr. Malek. Gre za velike porabnike energije, tako električne kot plina. Zadnja leta imajo predvsem zaradi tega kar malo težave, visoke stroške in država stremi k temu, da rastlinjaki ne bodo več uporabljali plina. Ali se grejo z obnovljivimi viri energije, ali pa recimo z metana iz hlevskega gnoja, kar je sploh zanimiva tehnologija. Grejo za zelo intenzivne dejavnosti, z dokaj visokimi vnosim gnojil pa pesticidov, čeprav glede na donos manjšo, ampak ker se toliko več pridela. Ne? Tudi pri rastlinjakih so torej še možnosti za izboljšave, predvsem na področju porabe in vira energije. Pa ne le na tem področju. Dr. Malek opozarja še na eno temno plat. To so zlorabe. Je pa eden največjih negativnih učinkov, v katerem sem vesel, da se zadnje čase dost govori, da so zelo privlačni za tako imenovano kalifornizacijo kmetijstva. Tukaj gre za kmetijstvo, ki stremi po visokem dobičku, se pa ne ozira na okoljske vplive, naprimer porabo vode in pesticidov in pa tudi človeško trpljenje, ker mnogokrat v teh rastlinjakih delajo sezonski delavci, ki so slabo plačani. Da pa nas na Nizozemskem so to iz vzhodne Evrope, srednje Evrope, v Španiji pa tudi iz Maroka in dostikrat se dela v slabih pogojih. V Španiji smo prejšnji teden brali recimo v angleških medijih, da pogosto te mejijo na suženstvo, se jim vzame dokumente, plača malo, drago zaračuna nočitve in tako naprej. Ja, v rastlinjaki se mi zdi, da to je malo bolj skrito učen kot na obdelovalnih površinah. Če vzamemo v zakup vse dobre in slabe lastnosti intenzivnega kmetovanja v rastlinjakih, kje in za kakšne namene jih je torej smiselno uporabljati? Smiselno jih je graditi, ker je potreba po tej nadzorovanju atmosfere, ne, se pravi neka podnebja, da nadzorujemo porabo vode in tako dalje, pa temperaturo. Recimo v sušnih območjih, kjer lahko pridelamo hrano s precej manjšo porabo vode, se pravi, drugače ne bi mogel. Zaradi visoke rabe energije, povezane z ogrevanjem, jih je pa smiselno spodbujati v predeljih, se pravi, kjer imamo zimo, v predeljih, kjer imamo na voljo veliko obnovljivih virov energije. Eno izmed takih območij je presenetljivo Islandija, kjer gojijo lastne paradižnike, mange pa še marsikaj, ker bi jih tudi težko uvozili tja daleč na sever, imajo pa na voljo praktično neomejeno geotermalne energije. Se pa treba najprej smiselno vprašati, kakšne pridelke sploh želimo pridelovati v teh rastlinjakih, ne? Ker ali gre tu za zagotavljanje prehranske varnosti ali pa samo za zaslužek s številnimi negativnimi vplivi na okolje in pa družbo. Torej, ali je smiselno gojiti orhideje ali pa paradižnike? Torej, vsi vodni in drugi prihranki, ki jih omogočajo rastlinjaki, so nesmiselni, če jih uporabljamo za nepravi namen. In mislim, da je treba, preden se govorimo o kakršnem koli sonaravnem kmetijstvu, se odločiti, kakšne izdelke bomo sploh spodbujali in šele zatem tudi, kako jih bomo pridelovali.
Tak razmislek pa je sploh nujen še pri drugačni vrsti farm, ki se počasi uveljavlja v zadnjem desetletju. To so tako imenovane vertikalne urbane farme. Gre torej za nasade v zaprtih prostorih, pogosto v opuščenih in degradiranih območjih, ki omogočajo pridelavo zelenjave ob uporabi umetne osvetlitve, ogrevanja in običajno ob pomoči visokotehnoloških sistemov. A dr. Žiga Malek z Svobodne univerze v Amsterdamu ni prepričan, da se bo tak način izkazal za dolgoročno vzdržnega. In to je, da mi želimo nadomestiti brezplačno sončno energijo, torej kar rastline potrebuje za rast, z elektriko. In pri teh sistemih gre za izredno energetsko požrešne sisteme, imamo LED lučke, s katero gojimo predvsem zelenjavo, in se je izkazalo, da so kot prvo zelo drage in stroškovno neučinkovite. Zdaj se že pojavlja ideja, da bi mi vertikalne farme poganjala sončna energija, ampak to je nesmisel, ker že poznamo sisteme, katere sonce poganja, in to so njive, vrtove in, kot sem že omenil, rastlinjake. Zdaj, če dam primer, eno najbolj uspešnih podjetij na področju vertikalnih farm, je uspelo zmanjšati ceno jagod, proizvedenih v teh farmah, na 18 evrov, ampak za 11 jagod. Zdaj, mislim, da se noben ne bo pripravljen toliko plačati. Mislim, da ga tu predvsem za nišne proizvode. Mi ne moremo zagotavljati prehrambene varnosti z vertikalnimi farmami. Upam pa, da nikoli ne bomo toliko onesnažili našega ozračja, da bomo mogli to početi, se pravi, gojiti hrano le z vertikalnimi farmami, ker ja, te sistemi prehrambenske varnosti ne bodo rešili. Doktor Geremšek, pa v Sloveniji že imamo kakšen delujoč primer vertikalne farme v zaprtih prostorih? Na nekem večjem vsegu nimamo. Mi imamo v Mariboru eno testno, ki jo še razvijamo z partnerji. Skupaj, se pravi, je plot našega slovenskega razvoja, znanja in ga še dopolnjujemo in bi ga radi dodelali do te mere, da bi bil primeren tako za evropski trg kot tudi za tujino. No, tudi vi osebno pa imate nekaj izkušenj z vrtnarjenjem v zaprtih prostorih. Kar doma ste si uredili poskusni laboratorij, če lahko notranjemu vrtu tako rečemo. Kako ste v bistvu to izvedli? Kaj je potrebnega za tak vrt? V bistvu z mojega vidika je šlo za čisto radovednost. Ne? Tak vrt sem si naredil v garaži pred 9 leti, ker sem se povezal z nizozemskim podjetjem. So mi poslali specifične luči z ultraviolično svetlobo, naredil sem sistem hidroponike, dva različna sistema in sprobal v naših agroklimatskih razmerah brez prisotnosti zunanje osvetlitve gojiti solatnice. Čista radovednost, zanimalo me je pač, kako se rastlina odziva na take pogoje in moram povedati, da je v garaži zadeva dobro zrasla in sem bil vesel, da smo pred 9 leti prišli do teh pozitivnih vidikov, da se rastline mogoče razvijati tudi na tak način. Se pravi, to verjetno potrebujemo neko posebno luč, ker klasična običajna žarnica verjetno ne bo dovolj, da bo zelenjava rasla. S klasično žarnico bi zelenjava rasla dosti bolj neenakomerno, nekonstantno in počasneje. Zato specifično svetlobo, ki jo dobivamo pri teh tako imenovanih vrtnarskih LED sijalkah, pa ciljamo točno na določeno element v sami rastline, da se potem ona odzove in raste tako, kot mi želimo. Se pravi, če mi prižgemo določen spekter svetlobe, to vpliva na večjo bujnost cvetnega nastavka ali večjo listno maso ali pa boljše kreiranje potem plodov. In v različnih razvojnih fazah dovajamo različni tok svetloba, da se tako izrazim, da je zadeva optimalna za tega vidika. No, dr. Geremšek, kot smo do zdaj uspeli razbrati v seriji, zelo radi sami doma gojite različne stvari, no ena vaša izkušnja pa nam je še posebej padla v oči. Ukvarjate se tudi z vesolsko zelenjavo. Natančneje, vzgojili ste tudi vesolski paradižnik. Kaj? Ja, to je tudi bilo že kar nekaj let nazaj. Takrat se povezal z kanadsko vesolsko agencijo in so mi poslali semena paradižnika, ki je bil vzgojen na mednarodni vesolski postaji. In sem imel to priložnost, da sem te semena dobil, da sem jih tudi tukaj v Sloveniji vzgojil in spremljal rast, razvoj cele rastline skozi vegetacijsko obdobje. Bilo je zelo zanimivo, paradižniki so bili slajši, manjši, rastlina je bila nižje rastli, izgleda primerna že tudi za gojenje v vesolju. Ja, te stvari me osebnost zelo zanimajo in me vlečejo naprej pri razvoju še drugih stvari.
Ja, neverjetno, kdo bi si mislil, da je naš strokovni gost v frekvenci X eden redkih ljudi na svetu, ki vedo, kakšen okus ima paradižnik, ki je prišel iz vesolja. To se sliši kot naslov kakšne zanimive pripovedke. Dr. Blaž Geremšek, vodja Centra za raziskave in poskusništvo pri Kmetijskem inštitutu Slovenije, hvala vam lepa. Hvala za povabilo. Današnjo zgodbo o pridelovanju zelenjave v kmetijstvu prihodnosti pa s to zadnjo vesoljsko postajo zaključujemo. Hvala, ker ste bili z nami na sprehodu po rastlinjakih, ki jih nadzoruje umetna inteligenca, med hidroponično pridelano solato in v vrtovih pod zemljo. Prihodnjič razmišljamo o živinoreji, čudimo se robotu za molžo in avtomatskemu sesalniku gnoja, razmišljamo o okoljskem vplivu in si celo natisnemo zrezek s 3D tiskalnikom. Do takrat pa vaša mnenja ideje in vprašanja zbiramo na naslovu frekvenca x@rtvslo.si. Pozdrav! Na valovih znanosti.